Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Danes bomo govorili o denarju, bomo govorili o moški psihi, bomo govorili o uspešnih ženskah. Vemo, da v svetu načeloma še vedno ženske zaslužijo v povprečju 7% manj za isto delo, ki ga upravlja tudi moški, ampak danes govorimo o drugem pojavu. O pojavu, kjer je ženska bolj uspešna, o pojavu, kjer ženska zasluži več. V moji družbi krasna gosta, lepo pozdravljena, dobrodošla. Mogoče Veronika, če začneva pri tebi, kako sama gledaš na to? Sama si tudi bolj prepoznavna, mogoče kot tvoj partner in tako. Kaj se pri tebi to dogaja? Kako tvoj partner gleda na to, recimo? Jaz mislim, da je res zelo, zelo različno, ne nazadnje, koga imaš ob sebi. Ne? Sej, zdaj še vedno neka prepoznavnost, zdaj ne pomeni recimo večjega uspeha. Ne? Uh-huh. Oziroma... Se pravi, moramo to razlikovati, ali zasluži več ali je bolj uspešen v smislu navzven. Jaz bom bolj rekla tako, kaj tebi predstavlja kot posamezniku v bistvu nek uspeh. Uh-huh. Ne? In ker veliko krat nekdo se počuti uspešnega v sebi v smislu, da si je lahko sledil, da dela tisto, kar mu je všeč. Ne? In to še ne pomeni seveda, da pa zdaj služi ne vem kakšne vsote denarja. Uh-huh. Ne? To ta prispodoba recimo pri nas je zelo napačna, isto tako kot rečemo, ne vem, peč študirati, ne, študije je načaj, dobra služba je načaj, bogatstvo, ne, to vemo, se pravi, da stvari ne grejo. Torej, kakšna je tvoja definicija uspeha? Jaz bom rekla, no, da poslušam, da človek posluša, ali pa ženska samo sebe, da res si slediš, ne, da delaš tisto, kar ti je všeč, da si zmožen tudi, se pravi, postaviti definitivno sam sebi meje. Če pa seveda, denar je pa ne nazadnje za mene osebno tudi zelo pomemben. No. Se pravi, da na nek način, da si neodvisna, da ni zdaj do tistega, ko pride, da moraš vprašati nekoga zraven sebe, a si lahko grem kupiti ševle, ampak da je, se pravi, res tisto, da si v dvoje skupaj zato, ker si želiš, ker ti je lepše, ker ti je boljše, ne pa zaradi tega v bistvu, ker moraš biti, ne, ker... bi imel zraven sebe nekoga, ki bi te preživljal. No, ne? Veronika, zate vemo, čevljev si pa res veliko kupila. Sej delam za njih. Tako. Zelo direktno bom vprašala. Ali ženska s tem, ko je bolj uspešna oziroma več zasluži kot moški, ali ga s tem kastrira? Odvisno. Lahko ja, lahko pa tudi ne. Ne. Odvisno je, kakšen odnos imata. Če je to en ljubeč, normalen odnos, kjer pravzaprav denar je v skupnem predalu, a ne, da je nobeno vpraša, koliko je več zaslužil, manj zaslužil, potem tukaj ni problema. Če pa je to problem, ne veste, razprtijah, ko pride do nekih kriz in ko ženska lahko moški močita, pa kaj boš ti, ne? Da še zaslužiš ne toliko kot jaz. Ne? S tem ga kastrira, normalno, ker ga udari po pravzaprav njegovem ponosu. In seveda vsak normalen moški pravzaprav rabi, ne, če je v dobrem odnosu, rabi, da ga žena občuduje. Kot obratno, tudi mož mora občudovati svojo ženo pravzaprav in dati neko zavetje, varnost in tako naprej. To je pač vloga moškega in ženske. Danes je pravzaprav problem bolj tega, da v tem postmodernem času govorimo o emancipaciji, ki je edino sprejemljiva in to govorimo o enakosti, že spolov, enakosti spolov, moškega in ženske, ker je absurdno, nonsens, ne? Ne moramo biti enaki in tudi nikoli ne bomo. Pa lahko teorije, gender teorije, kakorkoli o tem ropotajo in govorijo. Torej, ženska nikoli ne sme moškemu to seveda naprej metati. Kastrirati ga ob tem in seveda v nekih konfliktu, ko je kriza, takrat najmočnejše topove vzamemo in udarmo z najmočnejše topove. In tudi to je en takšen od topov, ki prizadane nasprotnika. Ne, da, tudi moža, tudi ženo, ne, da če jo nič daje moški, naprimer, ne, da jo zaničuje in tako naprej. Za moškega, za njegovo psiho, ne, če je saj mal moški v narekovaju, se pravi, njegova naloga je, da poskrbi za družino. Ne more žena, veste, on bo, se tudi ga ne more žena spoštovati. Ne. Veste, če moški ni nič od njega, da naprimer ga ona živi, da je on, veste, nekje zgubi dan, ne? Ja, kako ga bo spoštovala? In če on ni spoštovan, ne bo mogel v odnosu normalno funkcionirati. In obratno, ne? Je pa tako, je pa to zelo hitro tudi obratno. Tudi ženska se pravi, še posebej, če pride recimo potem do nekih, tako kot smo rekli, težav v odnosu, ne? In če
če je ženska recimo, ki je skrbela in sta se one dva dogovorila, ne vem, za otroke, za dom, ne, kar vemo, se pravi, kdor ima družino, da je to res težko, ne, nazadnje tudi, ampak prije do tega se nisi nič delala, kaj boš pa ti govorila in tako naprej. Ampak na? Vendarle, če pogledamo, kadar imamo moškega, ki je provider, torej ki priskrbi za družino in je ona pač gospodinja, dela doma stvari in tako naprej, to se nam zdi tak, ne, normalno, naravno, ne? Ko pa imamo žensko, ki hodi v službo, dela in vse ostalo in ima moškega doma, ki pač tega ne počne, ker je trenutno v takem obdobju, zdaj pustimo to, koliko lahko to obdobje traja, se pravi, do te situacije pa ne sme prideti. Pride, večkrat. Pride. Mislim, pride, ampak nič hudega, tudi če pride, nič hudega. Deluje destruktivno na razmerje. Če bo to trajalo 3, 4, 5 let, bo to trajalo, bo to destruktivno vplivalo. Bo to destruktivno. Nedvomno. Nedvomno. Ne more biti moški, jaz ste vzdrževan. Zdaj, narava mu to ne dopušča, če je moški. Ampak, ne, če gremo zdaj še malo dlje, pa psihološko pogledamo, ne, seveda imamo pa zdaj tudi take odnose, kjer pa lahko gledamo zdaj že neko psihično strukturo moškega pa ženske. Ne. Imaš tudi ženske take, se pravi, ki ne, imajo že neke vzorce, ne, poniževanje moškega. Okay. In imamo moške, v bistvu, ki so znotraj sebe močno ponižani, ne, in tudi iščejo lahko recimo neko ponižanje v bistvu tudi naprej v odnosih. In se lahko tudi tam to dogaja, preigrava in lahko te recimo živijo dolgo časa skupaj. Imaš tudi recimo seveda velikokrat pa je tako moški zgodovinsko gledano, ne, se pravi, jaz sem tisti, ki je močan na ta način, se pravi, da lahko in poskrbim za svojo družino, za varnost, ne. In se zna zgoditi recimo, da velikokrat, da se moški v osnovi recimo neko uspešno, samostojno kot tako žensko, v bistvu, da jo občudujejo, da jo spoštujejo, se jih pa lahko na drug način tudi zelo bojijo. Ne? Zakaj? Ker zgodi se tudi to, se pravi, če te taka ženska zapusti, ne? Potem je to bolj usekano na njihov ego v smislu, jaz res nisem lahko dovolj dober. Ne? Jih to veliko bolj boli, kot nekoga žensko, ko jo že oni dojamejo, se pravi, se ona itak bolj mene potrebuje, ne? In sem jaz v bistvu bolj tisti, ki sem v osnovi nad njo. Ne? Nekje sem prebrala, da odnos moškega, oziroma moški in denar, da je tukaj povezava s samozavestjo. Da moškemu predstavlja imeti denar samozavest, ženski pa varnost. Je bolj to leta nazaj, bom jaz rekla. Ne. Danes ženska, ne, se poročamo pa v odnosu, nismo več v smislu zgolj se pravi žena, mati, ne, ampak danes ženske tudi pogosto krat delamo. Ne. Ne, in to se je zelo močno spremenilo. Vloge so se zamenjale. Ne. Vloge so se zamenjale. Veliko krat tudi zamenjale. Vi ste zaupali, da ste tudi bili v poziciji, kaj je vaša žena zaslužila več kot vi. Seveda, je bila v poziciji, ampak to ni nič, je imela takšno mesto, da pač mi je delala v neupravi, kako se temu reči, v javnem sektorju, ja. Da sva delala, ker sem bil pač še aktiven. Kako ste se počutili iz prve roke? Nobenih problemov. Nobenih problemov. Se pravi, ste dobro postavljen dec? Nedvomno. Nedvomno. Tako, čeprav pravijo, da sovražim ženske s svojimi stališči, ne, sem mizogin, ne vem kakšen, napačno, jaz jih imam zelo red, za neumnost. Ne. Zdaj, ko smo... Samo ne pristajam pa na najnovejše teorije feministične, popadle feministke, ki so popadljive, ne, da na to pa pač ne pristajam, ne, ker jaz dosti krat rečem, da ravno ženske veste svojim feminizmom, ne, tem pustimo feminizem, ki je napravil dobro za žensko. Ampak s tem, veste, ko posegajo ta moški svet, hoče biti enake oziroma še boljše in tako naprej, v nekem smislu malo sovražne do moškega sveta, si plujejo vlastno skledo. Ne, da. Ker gre za ljudje smo odnosna bitja in hrepenimo, vsi hrepenimo, razen če ne gre za patologijo, po odnosu, po sprejetosti, da se tem odnosu se šele človek zgradi. Postane šele oseba. Drač si eno četrtinski človek, bi človek rekel. In tukaj je tisti problem, ko ženske, veste, če pa kastrirajo moške, pravzaprav, da jih v nekem smislu zviška gledajo, ne pravi,
se moški, kot je rekla, Veronika, se umaknejo takšni ženska, veste, ker je, se slabo počutijo. Ja, dobro, druga stvar je, če pa tudi, ampak dejansko da takšni ženski moški malo za distanco, veste, ne vstopajo v ta odnos. Ne? In tukaj ženske, veste, na koncu, ker hrepenijo v tem odnosu, so prikrajšane s to svojo naravnanostjo. In hrepenijo po moškem, oni se pa umikajo, oziroma jih niti ni. Ne? Odlično, ja, mi bomo nadaljevali tale pogovor, v nadaljevanju svoje goste vprašam tudi potem, ali bi morali imeti partnerje skupaj, nek skupni račun, ali je ta zadeva ločena, kaj to pomeni, kaj dejansko to govori o vajnem odnosu izvesto v nadaljevanju, zdaj pa preverimo aktualne dogodke. Na začetni tečaj RUN, vabljeni v soboto 8.5. med 10. in 17. uro. Certificirana delavnica radiestezije bo potekala z Jožetom Munihom 15.5. in 16.5. Vabljeni, da se udeležite. Če se želite naučiti meditacije, da boste ostali mirni v sebi, tudi takrat, ko se zunaj dogaja marsikaj, potem vabljeni na meditacijski vikend za začetnike. Odvil se bo v Strunjano. Danes govorimo o situaciji, ko ženska zasluži več od moškega oziroma je bolj uspešna, kaj to dejansko naredi moški psihi. In če se morda vrnem ravno na to vprašanje, Kako osebno gledate na to, ali bi ženska mogla imeti svoje finance, pa moški svoje in potem za otroka, za hišo, za počitnice in take zadeve, pač data vsak pol oziroma kakorkoli, ali bi mogel biti skupni račun in da se sploh ne gleda na to, pač to je skupno in to imamo. Kako je s tem? Kdo? Odvisno, za osebno vprašanje gre, kako jaz gledam na to, ne? Naprimer, midva z ženo imava, nikoli v življenju nisva imela posebej. Midva sva družina, sva skupnost, otroci so najeni, vse je najeno, tudi denar je najen. Ne? In jaz ženi 100% zaupam, kot ona meni, da ne bo zlorabljala tega, ki je tam denar, bi rekel, v ladelcu, ne, da je se pravi. In bo vzela toliko, kot se rabi, ji zaupam, vem, da ne zapravlja, tudi ona za me ve. Se pravi, in nobenih težav, da je denar skupen. Ne bo šla v nek šoping, pa si bo kupila 5 torbic, pa jo bo te grdo gledala. Ne, če bi to naredila, potem bilo drugače. Ne, da. Kupi tisto, kar rabi. Ne? Pa če je tudi skromna ženska, tudi jaz ne vem, nekaj se ne zmišljujem. Niti ne gemblam, niti ne pijem, niti ne vem kaj in tako naprej. Si zaupa, za to gre. Ali je to osnovno zaupanje partnerju takšno, da si sposoben pravzaprav tudi to sprejeti in nimaš nobenih težav s tem. To je pač v nekem smislu, da rečeš, idealna. So pa ljudje, so različni, kot pač delam z ljudmi. Eni imajo takšen odnos do tega, eni drugi, eni pol, eni toliko. V bistvu od ljudi. Kaj si mislite o parih, preden se poročijo, da ženska ali moški reče predporočna pogodba? Zdaj me je bolj skrbi, da bo mogli že moški, glede na to, ne, ker 8. marc počenja to združenje, združstvo, ne, da že ženi, na ženi v podpis, da ko bomo šli seksati znova, da ja. Ne? Bom odgovarjal na to vprašanje, ne, da kaj je, da kam smo prišli. Ne? Ja, že torej. Mož bo moral ženi podpisati, da bo ja, ker te lahko to že, da se posilo. Torej, kam neko družba smo prišli, to hočem povedati. Ne? To, dobro. Torej, kako smo tukaj glede teh računov? Skupni račun, ločeni račun? Jaz bom rekla tukaj definitivno, da smo si, družine so si drugačne, pari so si drugačne in tudi finance so si zelo različne. Jaz sem absolutno za to, se pravi, da če sva midva skupaj, sva skupaj v vsem. Ne? Kar pomeni, je pa zelo dobro, se pravi, se vedno kot med sistem nek dogovora, ne, za druge stvari, kaj nama odgovarja, je prav tako dobro tudi pri financah. Ne? Se pravi, da midva lahko vidiva, koliko nama gre za položnice, koliko nama gre, se pravi, za neko hrano itd. Ne? Koliko mava, se pravi, kadajeva na stran in koliko ima vsak posebej budžeta v smislu, ki ga lahko v tistem mesecu recimo zapravi in to začel, ne glede za kar češ. Okay. Pa mi ne moreš reči, ne, zakaj si pa spet to si kupil ali pa kupila, ne, sej že imaš. Sam ne v te barvi. Malo za hec, ne. Ampak govorim, se pravi o tem, da takrat, ko imamo dogovor in takrat, ko ga spoštujemo, ne, je to tisto v bistvu v osnovi pravo. Če pa seveda se ne spoštuje, so pa spremembe.
Govoriš o tem, imamo nek skupni račun, kjer pač dava vsak tukaj, kar lahko na mesec isto in nekaj, kar imaš samo zase, zato da se lahko preseraš v tem smislu, da si pač kupiš nekaj, kar mogoče ni najbolj skromne ki narave. Sem, ali pa skromne, lahko pa imaš, veš, 50 evrov, ne, pa si takrat rečeš, se pravi, to je pa tisto, kar si pa jaz, ne vem, sladkorček za sebe. Ne? Moški tudi, če gre za bedarijo, da mi ben ne bo govoril, da ne bi smel. Tako, ali pa imam to za kave, ali pač karkoli, pravim, ne, pomemben je, se pravi, da mi dva skomunicirava, da ne pride potem do tistega, kar imajo ženske, en mesec ali pa dva meseca, ne vem, novo torbico, če govorimo o torbicah v omari, pa reče, ne, ni nova, sej to sem kupila že lansko leto. Ja. Ne? Poznam ženske, ki skrivajo etikete in vse te stvari. Tako. Ampak kaj to govori o samem sebi, o odnosu? Ne? Jaz mislim, da je to razvrednotenje torej, sebe in odnosu. Kaj to govori o odnosu? Da ni pravega zaupanja? Točno to. Tako. Ni zaupanja. Ne? In pomislite, kako se počuti, ne? Naprimer žena, če je ta primer, da mora skrivati torbico eno leto v omari, da potem možu lahko še pokaže, a, se ne, je stara. Ne, se jo skriva, samo en teden pa reče, da je že prejšnji let. Drugačna tehnika. Ja, tako. Tako. Zato jaz tudi rečem, ne? Tudi ženska se zelo drugače počuti, če ima svoj doprinos financ, recimo v družino. Ne, takrat je zelo lahko, tudi ona se počuti ne, drugače v smislu, se pravi tudi jaz dam tukaj znotraj in na drugačen način, v bistvu tudi, če nekaj porabim, se pravi ne, ker mi je to na način že kot oči dovolil, ne, ampak sva midva to. Kako odreagirati potem recimo v tej situaciji, če zdaj govorimo o primeru ženska, torej zasluži več, je bolj uspešna, kakorkoli pa že, a ne? Gresta nekam na, ne vem, na izlet, na potovanje, na ne vem, karkoli, ki si ga ne vem. On ne more privoščiti, ona si to lahko privošči, ona pokrije to. Kakšna je tukaj dinamika, kaj se tukaj dogaja dejansko s to dinamiko moškega, žensko, a mora ženska to skrivati, v tem smislu, malo na sveto za ženske te, kaj dejansko, kako one to sfurajo? Če pride mačistično, ne, tako kot je bilo v bistvu malo pregovorjeno, recimo, ženska ne more moškega poniževati, seveda tudi obratno ne. Ne. Sam, se pravi, to je poniževanje dejansko. Ja, če si ti v bistvu potem moški ne vem... to doživlja kot poniževanje. Ja, v smislu, če bo pa zdaj ženska na velik zvon dejala, kaj boš zdaj ti, se to sem jaz plačala, se to... Mislim, tudi moški tega ne more početi, ne. Ženski v smislu grejo, lej, ti pa bo ti, se to sem jaz plačal, pa vsem da veda, da je to on pač plačal. A res rabeš ti to govoriti in res rabeš ti to, ne vem, udejovati? Kaj govori o njemu, če to govori? Tako. Moški ali ženska, da to Darja. To sem pa jaz in se to uče po prsih. Moški je bumbar, jaz temu rečem, prosto povem, budalo, če to dela, veste. Ja, ampak to je današnji čas, je temu, ne, da vsak, naprimer, že za mladino je že nepredstavljivo, da naprimer fant ali pa moški plača kavo ali pa povabi na kosilo, pa on plača, ker je to nekaj normalnega bilo včasih za nas. Ne? To je prav stara dunajska šola, bi šlo k temu rekel, ker je popolnoma normalno. Zdaj si vsak, da ne bo odvisen, da ne bo ne vem kaj, vsak ne pustijo punce, da plačajo fantje in kavo. To je spet neumnost, točno tako. Ker je druga skrajnost. Tako, to je druga skrajnost, ki so ženske naredile. Ok, to priznam, to finto sem jaz imela. Ja. Tako, potem se pa same pritožujejo. Tukaj jaz rečem, lahko si ti uspešna, lahko imaš ti svoj denar, lahko imaš lahko celo več denarja, ampak kje si izgubila svojo ženstvenost, svojo milino? Ne, kje si izgubila tisto, še vedno potrebujem te. Seveda, da te potrebujem. Sej nočem spati sama. Sej nočem si sama vrat odpred, če mi jih lahko ti in se ob tem ne nazadnje oba dva fantastično počutva. Ko pa ženska prije do tega, jaz te narabam, kaj si ti men, ne, jaz to zmorem sama, ja, pa ostanaš sama. Ne. In tukaj pa definitivno to ni dobro na koncu. Ne za njo, ne, in ne za moškega. Pa same rečejo, kje so moški. Ja, če si jih sama odgnala. Normalen moški se bo maknil, ne? Se ne bo bodil žensko, če je normalen, če ženska, ni zlomna. Ženska, če bo na ta način, se bo umaknila. Se pravi, ukvarjal se bo moški s tako žensko, pa bo ustrajal, če je zlomljen, če je ranjen? Če je ranjen, seveda, logično, ker ima paš neko vzorc. Ne? Poniževanja. Sicer bo pa rekel, hvala za rože. Ne bo se kaj dosti ukvarjal s takšno žensko, bo umaknil se, naprimer, če bo to doživljal, normalen moški gre. Super. Ja, nač, hvam v teto dunajsko šolo, dece vsate. Točno to. Tebi pa tudi ne, v kakšno tako za eleganco in milino in vse ostalo. Hvala lepa. Kaj ne rečem, radi se mejmo, to je to. Tako.